Stavba na Miklošičeve 4 v Ljubljani. Po letu 1895, ko je potres prizadel Ljubljano, je bila ta dobro desetletje prizorišče velikih gradbenih projektov. Ljubljana je v tem času dobila veliko pomembnih stavb, katere so bile stilsko bolj ali manj vezane na dunajsko secesijsko obdobje. Takrat mladi arhitekt hrvaškega rodu, plemeniti Josip Vančaš, je v Ljubljani pred obdobjem Jožeta Plečnika pustil pomemben pečat. Poleg stavbe sedanje zadružne zveze, takrat ljudske posojilnice, je bil tudi avtor hotela Union, mestne hranilnice in škofovih zavodov, danes zavoda svetega Stanislava. Celoten objekt na Miklošičevi 4 je bil zgrajen v pozno secesijskem stilu. Stavba je okrašena z simboličnima ženskima kipoma, ki na vencu fasade s panjem, čebelo in mravljo predstavljata vztrajnost, marljivost in blaginjo. Fasado krasijo keramične ploščice, modre barve, ta barva pa se potem tudi ponovi v stilsko izdelani ograji na balkonih, v pritličju in prvem nadstropju. Fasada je v celoti originalno ohranjena. Danes je stavba v lasti Zadružne zveze Slovenije, ki neguje tradicijo kmetijskega zadružništva.